So zvezde se zbrale, si nekaj povedale. Prav tako bi vam tudi mi nekaj povedali. In sicer, da verjamemo v lepe tradicije, kot je tista božičnega koncerta Zveze cerkvenih pevskih zborov v stolnici svetega Josta v Trstu. Letos ne boste z nami v tem svetišču, a vemo, da nam boste prisluhnili za ekrani. Sporočilo ostaja nespremenjeno, tako kot naša tradicija, ki je tokrat na poseben način znamenje kontinuitete in optimizma. Saj vam bomo kot vsako leto voščili slovensko glasbo in besedo. Ljudske melodije bodo vezna nit letošnjega sporeda. Namesto zborov jih bodo podali solisti. Besede pa bodo tiste prijatelja, dolgoletnega člana Zveze cerkvenih pevskih zborov Aleksandra Furlana. Ljudska glasba in verzi v narečju, avtorska glasba in proza najdeta v tem programu idealno sozvočje, ki nam govorijo o toplini, avtentičnosti, temeljnih vrednotah, o prenašanju dragocene dediščine med generacijami. Zamisel za celotni program izhaja ravno iz tega, iz besed in nazorov zvestega prijatelja in iz naše prisrčne hvaležnosti. Hvala, da ste tudi tokrat z nami in srečno! Živimo v obdobju epidemije COVID-19. Neviden je in zaživi šele v stiku s človekom. Njegovo hitro širjenje pogojuje naše življenje na vseh področjih. Oblak teme visi zaradi njega nad nami. Oblak teme negotovosti, strahu, ki radikalno spreminja naše življenje. In kar je najhuje, vdrl je tudi v naše medčloveške odnose. Omejil je gibanje, srečevanje, druženja, tako na verskem, kulturnem,
šolskem in športnem področju. V tej temi se ljudje sprašujejo, kdaj bo konec tega, kdaj ponovno sveti življenje, kot je bilo. Posledice čuti tudi letošnji božični koncert. Ni v taki obliki kot vsako leto, pa vendar je. S pesmijo želi prenesti božično sporočilo. Vsako leto za letom prihaja v naša življenja, da nas dviguje iz utrujenosti, nam vliva novega upanja, novih moči za naporno pot skozi življenje. Zvezda, ki je zasijala v božični noči, Kristus, melodije angelov, poljane, Betlehema, vsa narava, rojstvo, topli objem matere, priklon pastirjev, se v božičnih pesmih zliva v čudoviti spev radosti in veselja. V sebi nosijo vsebino, osebna doživetja. Zato so nam tako blizu. Še posebej pa naše slovenske božične pesmi in melodije. Zakaj? Ker so nam tako blizu. Ker so enkratne in so naše. Zrasle so iz vere preprostega, vernega slovenskega človeka, obarvane z lepoto naše lepe slovenske dežele, upletene v vesele in radostne ritme in pojočo našo govorico. Ta pesem je našemu človeku vedno dajala upanje, tudi v najtežjih trenutkih zgodovine, kajti v njej je bila in je beseda, je luč, je življenje, je novorojeno dete, dar iz nebes. Peti božične pesmi pomeni posredovati sporočilo, luči nogem Božje ljubezni, Božji mir in svetlo upanje se mora najprej naseliti vsakega pevca in nato z lepoto petja vzvaloviti in osvojiti srca poslušalcev. Čim globje je v nas to sporočilo in čim lepše je to podano, toliko globje pride čar in sporočilnost božične pesmi vsakega človeka. Toliko žlahnosti, veselosti, razigranosti, radosti v naših božičnih pesmih in melodijah. V njih se sliši angelsko petje, korak na poti, radost pastirjev, lepota preprostega hlevčka, sijaj zvest, povabilo, pridi k nam. Srce te vroče vabi, saj trde jasli v hlevčeku imaš. V njih najdejo svoj prostor tudi iskalci resnice. Iz vseh pesmi pa odmeva vzklik, Božji nam je rojen sin. Da, novorojeno dete prihaja kot zvezda, da nam kaže pot. Prihaja kot luč v temo sveta in človeškega srca, da razsvetli temo strahu, tesnobe, otopelosti, osamljenosti in praznine. Prihaja kot sveži zrak veselega upanja v zmago dobrega. Prihaja kot blagoslov neba, da bo to novo leto srečno in zmagovito. In to naj bo tudi moje voščilo vsem vam v tem novem letu o priliki tega posebnega, enkratnega, božičnega koncerta.
Thank you.
Božič in božični čas je nekaj čudovitega. Vsakemu nekaj prinese. Virnemu, nevirnemu, otroku in starcu. Pri vsakem nekaj pusti nekaj trajnega, kar ostane v spominu za celo življenje. Kot rečeno, tudi nevirnemu, saj nikoli ne vemo, kaj se v človekovi duši dogaja. Včasih so besede mogoče nerodne in zgrešene, čustva pa so nekaj drugega. Vsak se mora z njimi spopasti, ne da se jih prevarati z besedami. Božič je praznik upanja, največ tistega, ki nam ga prinašajo otroci, in otrok v jaslih na slami je upanje. Drugega nimamo. Upanja pa nihče noče zavreči in zanikati. V božičnem času zgledajo ljudje boljši, vljudnejši, spravljivi, tako da bi kazalo božični čas podaljšati čim dlje. Darila so lepa stvar, niso pa bistvena. Najprej so človeški odnosi v družini, med prijatelji, znanci in vsemi drugimi. Sam spadam v generacijo, ki za božič ni poznala nobenih daril, vendar prijetnega vzdušja ni zmanjkalo nikoli in nikjer. Z
neizmjeren krajše so dnjeve, jen dolge noči. Bledo sunce nema več prave moči. Listje nabira se v kote, vrezjebe, nastrije se pažuete. One dan sem ražago ankjeb drvi, same lepe jen suhe, da ne bo kadelo, da ne bi v hiše pa dime smrdelo, žgale jen so vzele v oči. Jaselce so vreprej naredile, zvezdo srebrno na drevček, v asla jen kravo pej v hlevček, pastirje pa mahe lepo razdelile. Lepe so take večere, srce je kroatko, duša je umire. Necuj je blažeč, v nervječe teme, a na lučka brli. De trošta paštene, jen dobre ledi. Tiho zemlja. Če nas je v predbožičnem času v adventu slučajno zaneslo v mesto, se otroci nismo mogli izogniti gledanju vetrin, izložb, ki so bile že takrat dobro založene, ne kot danes, pa vendar. Mama nas je sicer narahlo porivala naprej, češ da tiste razstavljene reči niso za nas, da so za gospode trieštine. Mi imamo naše, drugačne navade. Take navade ni treba posebno poudarjati, ki so stale malo ali nič. Košarico mahu in nekaj borovih ali brinjevih vejc za jaslice in drevesce smo si z lahkoto sami priskrbeli. In stara škatlja za čevlje, polna pastirjev, je čakala že celo leto na podstrešju. Včasih smo se pred vitrinami preveč zadrževali. Takrat je morala mama nekaj obljubiti, da nas je spravila naprej. A kaj? Zdaj gremo domov, bomo zanetili ogenj in bo ravno tako lepo, če ne še lepše. In naša mama, kot marsikatera mama, je bila prava umetnica v izdajdljivosti ustvarjanja takih lepih trenutkov. Pa vendar je bilo zares lepo. Thank you.
Zvezde v kjep so se zbrale, med sabo se nekaj pavele. Z dežjem ne bube rade oprale, na zemljo to noč še lepše svetele. Ne se bat, dejte vsem pa ved, a na zvezda bo v štalo pelala, veselo novico nam dala. Anuatrek je pršo na svet. Jen res so pastirje za zvezdo hodile, pozdravit otroaka na slame. Pr njo so je luč, ne bomo več same, se v teme za zmeren zgibile. Angelik polnočni ciz vode, cin, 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 cin. Se je utrgal zvonček iz vezicih zlatih lin in se zakotalil čez polje. Pred mojim hlevčkom obstal je tih.
soja srce male, Marine roke svojih promeh opostlale, da je gorke je Jezus ko njih. Mamica mu spavanko poje, Neko raspela je roke svoje, Jezusček spi, Jezusček spi, tiho, da se ne zbudi. Sneži, K njemu snežinke sedajo in mu gledajo v oči. Jezusček ve, bele snežinke so misli bele, ki mu gledajo v oči. Se ga oklenile in ga ogrele, kakor Marine roke. Njih sladko zaspi, njih sladko zaspi. Barkovljani nismo nikoli imeli svoje slovenske polnočnice. Tako so odločili naši predniki, cerkveni starešine in možje. V zameno pa smo na dan Božiča vstajali zelo zgodaj, ker se je glavna maša obhajala že ob 6. uri. Čeprav neprespani, smo morali biti pevci, ki smo mašo spremljali, točni. Takrat smo peli pod vodstvom Giuseppeja Maddalene, Ričijevo latinsko božično mašo in njegov 6-glasni motet Pastores Jubilate, kar je za tedaj in bi še danes veljalo za pevski podvig. Drugi virniki, razen nekaterih, so se zbirali počasi, tako počasi, da je ob koncu te prve maše nastala pri cerkvenih vratih že prava gnešča. Srečali so se tisti ta zgodni, ki so že odhajali, in zamudniki, ki so šele prihajali. Nič hudega. Ob 11. uri je bila na vrsti že druga maša. Ta bogatih, smo ji rekli, ker so prihajali ljudje v cerkev boljše oblečeni, posebno ženske. Pa ne zato, ker bi bili bogati, enostavno so imeli na razpolago več časa, da so se opravili. S časom so okoliščine pripomogle, da so se te razlike med revnimi in bogatimi poravnale. Danes je sveta maša samo ena in sicer ob 11. uri in končno smo vsi bogati. Potihnile so burje, na nanos usneži. Oh.
V vsej preprostosti in skromnosti izžarevanja Šandrinova mehka duša, ki v svoji domačnosti kaže na bogatstvo notranjega čutenja in srčne dobrote. Vsa ta njegova tenkočutnost se ovija okrog božičnih doživetij, ki jih je nemalokrat začutil, ko je njegovo srce zadrhtelo ob spominih na nekdanje doživljanje Jezusovega rojstva. Svojo živo domačo besedo je stopil v bližino novorojenega otroka ter se ob njem vrnil v tisti čas, ko je človek lahko brez posebne naglice zaustavil svoj korak in segel v globino srca ter priklical v svoj prostor nebogljenega Božjega otroka. Blažič je tu. In temu otroku so takrat pripravljali jaslice z mahom ter po njem razvrstili pastirje, ki so se prvi prišli pokloniti Jezusu. Da, prav pastirji, skromni, oddaljeni, nebogljeni. In v domači cerkvi je zazvenela pesem Jubilate pastores. Morda nas je Šandrin svojimi besedami želel zdramiti iz otopelosti. Nas povabiti, da razmislimo o dogajanju okrog nas in da se polagoma vračamo v tisti čas, ko se je vsa družina zbrala ob jaslicah in z ganljivostjo zapela sveta noč, blažena noč. Z željo, da bi ta noč postala naša noč, da bi nas kot vodilo spremljala na poti našega vsakdanjega življenja.